Erik Janža, na zadnji dan prestopnega roka ste prišli v Domžale, dolgo časa ste iskali novo sredino in na koncu ste se odločili, da pridete ob Kamniško Bistrico. Ja, bilo je zelo veliko ponudb, predvsem iz slovenskega konca. Bom kar kratek, ampak Domžale so bile najbolj konkretne in poštene in sem se odločil za Domžale. V Domžalah že poznate nekatere igralce tudi iz reprezentance, pravili ste tudi prvi trening, kako je? Ja, poznam Koveniča, mojega sovaščana, skoraj Žiga Kovsa, Prekmurca. Prvi trening je potekal dobro, vse normalno, fantje so v redu, tako da vse super. Domžale so vedno bile dober kraj za Prekmurce, če se spomnijo samo od Dejana Nemca, Breziča do Benka, Apatiča, sedaj sta vidva z Žigo Kovsem. Nekako se Prekmurci dobro znajdete tukaj. Ja, zdaj so se dobro znašli in upam sam, da bom nadaljeval po njihovi poti. Ste se mogoče prej kaj pozanimali pri Žigi, kako je tukaj? Ja, so govorila kar veliko, tako da mi je povedal, kakšno je stanje, kak so igralci, kak je trener, tako da sem bil kar dobro obveščen. Podpisali ste pogodbo do konca sezone 2014-2015. Nekako srednjeročna pogodba, kakšni so vaši cilji tukaj v Domžale? Moj cilj je prvo, da napredujem, da igram konstantno za reprezentanco in da smo z Domžalami pri vrhu. Kar zanimiv začetek obdobja pri Domžalah. Danes dva treninga, jutri tekma, potem prost dan in takoj v reprezentanco. Ne boste dolgo v Domžalah. Ja, res je, medar tak je nogomet. Reprezentanca je seveda čas vsakemu igralcu in se je potrebo odzvati. In se tudi jaz z veseljem odzovem reprezentanci, tako da v četrtek se vračam v Slovenijo, v petek sem že z ekipo, tako da ni problema. Kaj napovedujete za reprezentančno tekmo na Portugalskem? Nič, nam je potrebno, da se najprej igramo, kajti je nova generacija v 21 in gremo korak po korak do kvalifikacij. Najlepša hvala, srečno. Hvala vam.